Gradbeniški sektor je bil eden izmed tistih, ki je utrpel največjo škodo oziroma največje izgube v času krize. Jih še vedno, na žalost, pa me zanima, kakšen je vaš recept za uspešno prodajo v teh časih, če je mogoče kakšna akcija ali kakšen ukrep, ki se vam je zelo obrestoval, mogoče tudi nad pričakovanji. Vsekakor smo ukrepali na več segmentih. Eden od ukrepov je vsekakor nastop na čim več tujih trgih. Tudi v letošnjem letu planiramo osvojiti najmanj dva nova trga. Potem na segmentu gradnje za znane naročnike vsekakor bomo delali na tem, da ohranimo naše ključne kupce in pridobili tudi kakšnega novega. Pri prodaji stanovanj pa smo se poslužili precej bolj direktnih prijemov, ker poskušamo kupcu priti mnogo bliže in prisluhniti njegovim potrebam in željam. Tako smo največ uspeha pravzaprav dosegli z dnevi odprtih vrat na naših dveh zaključenih projektih, kjer smo v treh dneh zabeležili preko 1000 obiskov in iz tega tudi kar nekaj prodali.